Na Gačah so v tej sezoni enkrat že pripravili snežno podlago, a jim je od juga pobrala sneg in s tem izničila ves njihov trud. A v teh dneh so vremenske razmere bolj ugodne, smučari pa že uživajo v nabiranju prvih letošnjih zavojev na Gačah. Smuk je odlično. In proga, super, vreme, super. Vse, super. Dobro so zrihtali, kakor so pogoji. Proga je lepa, dolga, od vrha do dol, tako da se da narediti kar veliko dobrih zavojev in mislim, da so se kar lepo potrudili. Deluje proga B, od vrha do dol, sedežnica, od četrtka naprej bo pa tudi otroška, otroški poligon in otroška proga in pa vlečnica medo. Pogoji so izjemno zahtevni, saj so potrebovali med 10 in 14 dni, da so progo, po katerih se od ponedeljka smučajo smučari, ustrezno pripravili. Samo zdaj za sneževanje je šlo že prek 20 tisoč evrov. Vode smo porabili zdaj okoli 25 tisoč kubikov, ampak voda še ni taka težava kot je elektrika. Ne? Elektrika v bistvu prenaša največji znesek tega vsega. Ne? Tudi sedežnica, ki ima obratovalno dovoljenje za 2 leti, po 5 letih spet deluje. Leta 2014 je nazadnje delovala, mi smo v bistvu zdaj s projektom, ki smo se ga lotili vrh Gač za vse, smo dobili sredstva za sanacijo in obnovo sedežnice. Na Gačah je možen tudi najem smučarske opreme. Zdaj pa veselo na smučanje, na sneg. Poleg renta imamo pa tudi smučarsko šolo, tako smučarske tečaje, individualne ure, smučarski vrtec na snegu, ki ga začnemo z 27. januarjem. In morda bo do takrat tudi narava sama poskrbela za kakšno snežno pošiljko z neba.